Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejša vprašanja življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneka, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Epiktet, razprave. Kje je dobro? V naših razumnih odločitvah. Kje je zlo? V naših razumnih odločitvah. Kje je tisto, kar ni niti dobro, niti zlo? V stvareh, ki so zunaj naše lastne razumne odločitve. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Epiktetova beseda poudarja pomembnost osebnih odločitev. Dobro in zlo, pravi, nista nekaj, kar bi bilo inherentno v svetu okoli nas, ampak sta rezultat naših razumnih odločitev. Zamislite, da je vaš dan poln izzivov. Ste v prometnem zastoju. Seje na delu se zavlečejo. Otroci so nemirni. V teh situacijah je lahko enostavno svaliti krivdo na zunanje okoliščine. Vendar pa po Epiktetovi logiki niti prometni zastoj, niti dolga seja, niti nemirni otroci niso zli. Oni so zunaj naše kontrole. Zunaj naše razumne odločitve. In kot taki, so niti dobri niti zli, so preprosto stvari, ki so. Dobro in zlo pridejo v igro, ko se odločimo, kako se bomo odzvali na te izzive. Ali se bomo razjezili zaradi prometa, se pritoževali nad dolgim sestankom ali kričali na naše nemirne otroke? To bi bilo zlo. Ne zaradi tega, ker so te reakcije same po sebi slabe, ampak ker ne služijo našemu miru, sreči ali rasti. Ali pa bomo izbrali, da bomo v teh situacijah iskali potrpljenje, razumevanje in učenje? To bi bilo dobro. Ne zato, ker bi bile te reakcije same po sebi dobre, ampak ker nas podpirajo na poti do boljšega življenja. Zatorej, ko se srečate z naslednjim izzivom, se spomnite Epiktetovih besed. Niti dobrega niti zla ne boste našli v okoliščinah samih, ampak v vaših odločitvah, kako se na nje odzvati. Kot pravi Seneka, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu, in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.